Januarja je bila proizvodnja za nič celih 63% večja od načrtovane, ki je znašala 515 tisoč megavatnih ur. Reka Sava se je zaradi delovanja nuklearne elektrarne segrevala povprečno za 1,9 in največ za 2,6 od dovoljenih 3 stopinj Celzija. V mesecu januarju so bili na novo uskladiščeni trije paketi z nizko in srednje radioaktivnimi odpadki.